V belgijskem mestu Mechelen je konec oktobra potekal 21. kongres Evropske športne zveze gluhih oziroma EDSO. Sedanjemu vodstvu je potekel 4-letni mandat, zato so delegati volili novo vodstvo. Kongresa se je uradno udeležilo 50 delegatov 33 nacionalnih športnih organizacij gluhih. Slovenijo sta v imenu Športne zveze gluhih Slovenije zastopala predsednica Sabina Hmelina in član sekretarjata Robert Žlajpa. V pozdravnem nagovoru je spregovoril predsednik belgijskega odbora za šport gluhih Jan van den Brembusche. Kongres je nato uradno otvoril predsednik EDSO Josif Stavrakakis. Za članstvo v EDSO sta zaprosili dve balkanski državi, in sicer Albanija in Črna Gora, ki so jima soglasno podelili 44. in 45. polnopravno članstvo Evropske športne organizacije gluhih. Na kongresu je bil prisoten predsednik Mednarodnega komiteja za šport gluhih Adam Kosa, ki je govoril o sodelovanju in viziji športa. Predsednik EDSO Stavrakakis in predsednik Lige prvakov gluhih v nogometu in futsalu DCL Juan Carlos Basilio sta podpisala sporazum o sodelovanju, ki se nanaša na sodelovanje pri organizaciji večjih športnih dogodkov, usposabljanju kadrov za delo z gluhimi nogometaši v teh športnih panogah ter pri pridobivanju finančnih sredstev. Golf, padel in triatlon so nove športne discipline, ki so jih uvrstili na program Evropskega prvenstva. Predlog za športni ribolov ni bil sprejet. Športni program EDSO ima trenutno 32 različnih športov. Izbrali so tudi gostitelja, ki je vpisan na koledar evropskih prvenstev gluhih EDSO 2022 do 2026 različnih športnih panog in panožnih športnih tekem do leta 2026. EDSO bo tudi naslednja 4 leta vodil Josif Stavrakakis. Na kongresu so tudi glasovali o sestavi izvršnega odbora EDSO. Generalni sekretar EDSO je postal Anton Petrič, podpredsednik dr. Gregeli Tapolčaj iz Madžarske, blagajnik Wim Hemskekle z Nizozemske, člana pa Norbert Hansen iz Nemčije in Antonio de la Rosa iz Španije.
Prvič je potekal tudi forum bodočih športnih voditeljev mladih gluhih, ki je inovativen projekt Belgijskega odbora za šport gluhih v sodelovanju z EDSO. Sofinancirajo ga Fundacija Erasmus Plus in program Evropske unije za podporo izobraževanju in usposabljanja mladih in športa v Evropi. Organizacijo 22. kongresa, ki bo leta 2024, je neuradno prevzela Športna zveza gluhih Poljske.